Hvala lepa za besedo, spoštovani organizator. Hvala lepa Akademskemu društvu Pravnik za povabilo. Vselej se z veseljem udeležim. Res, da v zadnjem času sem tudi drugič, pa z isto grenkovo protestiram, da na Ljudskem FJU še vedno ni kave. Tako da, pa vendarle, morda bo kava po tem dogodku. Ne slišite? Potem, ko sem protestiral, da ni kave, bi želel pozdraviti še občinstvo. Sam sem študiral na tej pravni fakulteti in redko kdaj sem videl toliko ljudi v tej predavalnici. Zdaj pa k vsebini mojega današnjega izvajanja. Kolega Bošnjak je že upravil izjemno kazensko pravno analizo primera, ki je pred nami. Jaz pa bi se dotaknil tistega, kar naj bi znal, in to je opraviti ustavno pravno analizo in analizo primera zadeve Patria z vidika prava Evropske unije, ukolikor je to pravo tu sploh relevantno. Še preden pa se dotaknem teh vsebinskih vprašanj, moram pa začeti z vprašanjem, ki bi bolj ali manj sodilo v sprotno opombo, v fusnoto. In to je, ali je za pravne strokovnjake sploh primerno, da javno govorijo o primeru, v katerem trenutno teče sodni postopek. Sam menim, da je odgovor na to vprašanje samoumeven in jasen. Odgovor je da. Pravni strokovnjaki, zlasti pa tisti v akademskih krogih, so po naravi stvari upravičeni govoriti tudi o tekočih pravnih procesih. To pravico jim daje na splošno pravica do svobode izražanja in specifično njihova akademska avtonomija. Še več, sam trdim, da v primeru akademikov, tukaj imam v mislih visokošolske učitelje, ne gre samo za pravico, da razpravljamo o tovrstnih procesih, ampak pravzaprav za našo dolžnost. Kajti, kdo pa, če ne pravni strokovnjaki, torej posamezniki s specifičnim znanjem, bo zainteresirani javnosti posredoval ustrezne informacije, na osnovi katerih bo ta javnost lahko presojala o družbenem dogajanju okoli sebe. V interesu javnosti in posameznikov pravice do obveščenosti je torej, da zlasti tako imenovana stroka govori o pravnih procesih. Še posebej, kadar so ti pravni procesi medijsko predstavljeni tako, da na njih marsikaj stoji in marsikaj pade. To zdaj ni samo moje osebno stališče, ampak je praksa drugih zahodnih demokracij, kjer živijo dejansko demokracijo. Sam sem se izobraževal, kot je povedal Mark, na številnih tujih institucijah, kjer smo redoma polemično razpravljali o tovrstnih zadevah. In redoma so bile naše stališče konfliktne. In mislim, da je prav tako in da je tako edino razumno. Torej, če smemo o zadevi Patria govoriti, naj se zdaj res dotaknem teh vsebinskih vprašanj. Vsebinska vprašanja bosta kazali v dve smeri. Ustavno pravno in z vidika prava Evropske unije. No, da pa bomo bolje razumeli, v čem pravzaprav je kontroverznost in zakaj se vprašanja porajajo, se je treba vprašati, kaj v primeru Patria je sploh tako spornega. In mislim, da sta tu vsaj dva elementa. Sam imenujem objektivni in subjektivni. Subjektivni se nanaša na osebe, ki so obtoženi. Torej, v našem konkretnem primeru zlasti prednjači trenutni lider opozicije, kar je seveda samo po sebi za medijsko okolje silno zanimivo. Ampak ne le za medijsko. Vprašanje vključenosti vodje opozicije je tudi izjemno občutljivo z vidika demokratičnega procesa. Ampak o tem nekaj več v nadaljevanju. Najraje začnem z vidika objektivnega razloga, zaradi katerega je primer Patria zanimiv. In ta objektivni razlog, kot je že omenil kolega Bošnjak,
se kaže v razvpitem obtožnem predlogu, zlasti v njegovi sestavi, v njegovi formulaciji. Kot vemo, ta obtožni predlog očita, da je bilo kaznivo dejanje storjeno na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času in na neugotovljen način. Vsaj dva ustavno-pravna problema ali pa vprašanji vejeta iz tega obtožnega predloga. Prvi problem menim, da se nanaša na vsakogar v tej državi. Na vsakega posameznika, na vsakega državljana Republike Slovenije. In ne le na tiste, ki so v tej konkretni zadevi obtoženi. Vprašajmo se namreč, kaj pomeni za ustavne vrednote pravne države, splošne dolžnosti države, da varuje človekove pravice in posebej, da varuje človekove pravice v kazenskem postopku, s poudarkom na pravici do učinkovite obrambe, kaj pomeni z vidika teh vseh teh pravic, če bi tovrsten obtožni predlog postal precedens? Da bi torej lahko posamezniki nenadoma postali predmet obtožb, da so storili neko kaznivo dejanje na neugotovljenem kraju, ob neugotovljenem času, na neugotovljen način, torej, da dokazal, da so ga storili pravzaprav ni, storili pa vseeno so ga, in da bi sodišče na osnovi takšnega dokaznega, takšnega obtožnega predloga začelo in tudi vodilo postopke. V kakšnem svetu bi se znašel vsak posameznik, ki bi se znašel v takšnem procesu? To je ključno vprašanje. In po mojem mnenju bi bil to kafkovski svet, v katerem od naše dejanske osebne svobode in z njo človekovega dostojanstva, iz katerega ta svoboda izhaja, o tem dveh ustavnih vrednot v takšnem svetu ne bi ostalo nič. Zato menim, da je v takšnih obtožnih predlogih z vidika ustave in načel, ki jih imamo zapisanih v tej ustavi, povedati, da kot demokratična družba, ki prisega na pravno državo, si ne smemo dovoliti, da bi takšni obtožni predlogi postali praksa. Kot smo slišali, je v kontekstu tega obtožnega predloga še sreča ta, da je sploh obrazložen. To meče druge probleme, ustavno-pravne probleme, očitno na celoten, na številne aspekte kazenskega procesa. Torej, če bi pristali na takšno prakso obtožnih predlogov, bi ogrozili in zanikali naše temelje ustavnega reda. Kot odgovorni državljani si ne smemo dovoliti, da bi vsi skupaj postali Jozef K. Kot sem že podaril večkrat, v javnih zadevah, in Patria tudi je javna zadeva, gre največkrat, če ne že vselej, za vse nas. Precedens, kot bo postavljen v tem primeru, če bo, bi se lahko razširil na vse druge podobne primere. In kdorkoli se bi lahko potem znašel v takšnih procesih. In to bi želel morda izpostaviti kot najpomembnejše sporočilo tega mojega izvajanja. Kljub temu pa ne smemo zanemariti tistega dela zadeve Patria, problematičnega dela, torej objektivnega elementa, kjer se ta objektivni element stakne subjektivni, torej s konkretnimi obtožnicami. Tukaj imam sedaj v mislih konkretnega obtoženca, ampak, tukaj morate biti pozorni, ne v njegovem osebnem statusu. Za Janezo Janšo ali za kogar drugega v tem postopku, velja vse tisto, kar smo povedali prej. V tem delu izvajanja nas Janez Janša zanima zato, ker je vodja opozicije. Torej, zanima nas ta oseba kot v svojem neosebnem statusu, ampak v statusu vodje opozicije. Kaj ta status vodje opozicije pomeni v kontekstu tega procesa in kaj bi lahko, karkoli se bo v tem procesu že zgodilo, pomenilo za vsakokratnega vodjo opozicije v tej državi in za status opozicije nasploh. Ko si vprašanje tako postavimo, je ključna ustavna vrednota, o kateri govorimo, načelo demokratičnost. Svojim študentom razlagam, da demokracija nekako zaobsega štiri elemente. Vhodno je legitimnost, torej input, to so volitve,
izhodno legitimnost, to so rezultati, demokratični parlamentarni postopek v ožem smislu in vse skupaj mora potekati v nekem kontekstu pravne države. Znotraj takšnega razumevanja demokracije, in to je podarilo tudi Ustavno sodišče v svoji odločbi, ima opozicija posebno vlogo. Opozicija izvaja nadzor nad oblastjo, je torej eden od faktorjev za voljo ravnovesja, z njenim obstojem, to je pa še bolj ključno, je pa hkrati zagotovljen tudi politični pluralizem, ki je predpostavka vsakršne demokratične ureditve. Torej, če ni opozicije ali pa če je opozicija onemogočena, pa ni važno, kdo zdaj v tej opoziciji je. Torej, če ni opozicije, tudi prave demokracije ni. Kaj iz tega izpeljujem? Kadarkoli, v katerikoli državi, zdaj govorimo pri nas, se vodi proces zoper vodjo opozicije, je ta proces na nek način že po naravi stvari suspekten in vreden posebne pozornosti. Če pa se takšen proces vodi pred volitvami, je pa tu treba biti še toliko bolj občutljiv. Zakaj? Sam obstoj procesa, ne glede na njegovo medijsko prezentacijo, še toliko bolj pa, če bi bila ta izkrivljena, lahko vpliva na volilne preference volivcev oziroma na njihovo izkrivljanje. In če so volilne preference volivcev izkrivljene, to je, da ne dobijo takšnih, recimo temu, uravnoteženih, objektivnih, intersubjektivno-objektivnih informacij, je v bistvu izkrivljen sam vhod v demokratični proces. In če je izkrivljen vhod v demokratični proces, potem bo izkrivljen sam postopek demokracije in tudi sam izhod. Ne, na tem mestu se zdaj vprašam, kaj zdaj to pomeni. Ta skrb za demokratičnost procesa, demokracije v Sloveniji in dejstvo, da sodni postopek teče pred samimi volitvami. Kaj je nam zdaj z ustavnega prava, z vidika ustavnega prava, storiti? Tukaj bi se navezal na stališče bivšega ustavnega sodnika Petra Jambrega, ki pravi takole. V zadevi Patria bo moralo slovensko pristojno sodišče zagotoviti potrebno ekspeditivnost postopka in postopek končati sodbo tako, da bodo volivci lahko nepristransko, brez sodno in medijsko ustvarjenih sumov, obtožb, ocen in komentarjev presojali, komu bodo dali svoj glas na konkretnih volitvah. Sam pravi, da glede na medijsko, mednarodno in politično notornost tega primera, je potrebno upoštevati, da v tem primeru ustavna in kazenskopravna domneva nedolžnosti med trajanjem sodnega postopka ne zagotavlja zadostnih dejanskih pogojev nepristranskega demokratičnega javnega diskurza pred volitvami. In še posebej v času, v tem zgoščenem času skrajšane volilne kampanje. Nedolžnost ali krivda mora biti nedvoumno dokazana v poštenem in nepristranskem sodnem postopku. Iz tega izhaja, in to trdim tudi sam, da bi moralo sodišče primer Patria čim prej zaključiti. Čim prej izdati sodbo, takšno, kot pač misli, da je prav. To je ključno, da zagotovimo neizkrivljen input v demokratični proces, ki se bo odvrtel po volitvah 2012. In tu je ključna pravica dosojenja brez nepotrebnega odlašanja. Pravica dosojenja brez nepotrebnega odlašanja v tem primeru ni le pravica obtoženih, ampak je pravica javnosti kot celote. Je torej v javnem interesu. Nekdo bi zdaj mora biti trdil, dejal, da s takšnimi apeli vršimo pritisk na neodvisna sodišča. Nikako. Niti ni moj namen vršiti tak pritisk, niti nisem v kakršnem koli svojstvu, da bi takšen pritisk lahko vršil. Edini pritisk, pod katerim je sodišče,
in tako je prav, je pritisk ustave z njenim načelom demokratične države. Toliko o ustavnih dilemah na subjektivni in objektivni ravni, ki jih poraja ta proces. Naj sedaj zaključim s kratkim ekskurzom na področje prava Evropske unije. Pravo Evropske unije postane relevantno, vsaj domnevno, v zadevi Patria, ko govorimo o tako imenovanih finskih dokazih. Zakaj tako imenovanih? Zato, ker to gradivo, ki je v spisu, zanj sploh še ne vemo, če je verodostojno in če ga bo sodišče sploh ocenilo kot dokaz. Torej, to sploh še niso dokazi v pravem smislu te besede. Torej, ampak vprašanje, ki se postavlja, je, ali dan danes mi, kot država članica Evropske unije, ali nas pravo Evropske unije avtomatično zavezuje, da dokaze, ki so bili pridobljeni na Finskem, na kakršenkoli način pač, moramo uporabiti avtomatično tudi v Sloveniji. Ponekod so se namreč pojavile trditve, da z našim članstvom v Evropski uniji smo podrejeni Evropski uniji, je naša ustava podrejena Evropski uniji in da, če obstaja regulacija v Evropski uniji, ki nam nalaga, da moramo takšne dokaze upoštevati, jih bomo morali tudi upoštevati. Ko sem šel študirati to zadevo, je precej preprosto. Na ravni Evropske unije, in tu se sklicujem na gospoda Erbežnika, na njegov odličen članek v pravni praksi, kjer to eksplicitno pojasni, na ravni Evropske unije ni nikakršne regulacije, ki bi urejala priznavanje dopustnosti dokazov. Kar pomeni, da je odločitev v celoti v slovenskih rokah. Ta odločitev, kako se pa ta odločitev mora izvajati, je pa že povedal kolega Bošnjak na osnovi tistega precedensa vrhovnega sodišča. V vsakem primeru, dokazi, ki so bili zbrani na Finskem, če bodo to dokazi, v Republiki Sloveniji ne bodo smeli biti uporabljeni, če kršijo naše temeljne ustavne standarde. Tudi, če bi obstajalo nadrejeno evropsko pravo, nam te pravice, da zavrnemo to vrstne dokaze, ne bi moglo odzeti. Tako, s tem sem zaključil svoje uvodno izvajanje in se vam zahvaljujem za pozornost.